Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi zadnji briefing velike nagrade Monaka. Kot običajno bomo tudi tokrat skušali razumeti vse tiste podatke, ki so verjetno koristni pri razumevanju prihajajoče dirke. Kot običajno bo tudi tokratni zadnji briefing razdeljen na tiste dobro znane tri dele. V prvem se bomo ustavili pri rezultatih kvalifikacij, v drugem bomo našo pozornost usmerili k možnemu ritmu za posamezno ekipo na sami dirki in seveda v tretjem, zadnjem, bom podal tudi moje osebno videnje glede možnih strategij. A začnimo s samimi kvalifikacijami, ki so bile razburljive in presenetljive. Presenetljive že v prvem delu, kajti izpadla sta Perez ter Alonso. Mnogi bi dejali, saj na primer Perez že dosti časa kaže slabšo formo, ampak ne tako slabe, da bi izpadel v prvem delu, običajno ga vidimo tam v drugem. Fernando Alonso, kaj bi dejali o njem? Da nadaljuje tisti trend, ki smo ga videli na veliki nagradi Emilija Romanje. A dobili smo zanimiv dokaz, da je skupina nastopajočih v svetovnem prvenstvu Formule 1 izjemno skupaj, da so homogeni in najmanjša napaka, kar je na ulicah Monte Carla izjemno enostavno, lahko pomeni, da izpadeš takoj na začetku. A tu bi rad poudaril neko malenkost. Ste opazili čas Logana Sargenta? V prispevku pred kvalifikacijami sem dejal, da ima neko priložnost, da se vsaj delno dokaže. Po mojem skromnem mnenju mu je to tudi uspelo, bil je boljši od Pereza in le tisočinko za Alonsom. Kaj bi pričakovali več od njega? Albon je seveda prišel v tretji del kvalifikacije, ampak govorimo o Sargentu, ki je soliden voznik, ampak nič izjemnega. Vse eno dokazal je, da si zasluži biti v tej ekskluzivni skupini. In to je po mojem videnju zanj dovolj. A konec koncev je treba dodati, da pravzaprav smo dobili tudi marsikatero potrditev. Na tej progi, kjer izstopa voznik, je bil Yuki Tsunoda ponovno boljši od Daniela Ricciarda. A rabimo še kakšen nov dokaz, da avstralski veteran je izgubil svoj lesk, enostavno ni tako dober kot njegov moštveni kolega. In če si kdo lahko zasluži priložnost v Red Bullu, je prej Tsunoda kot Ricciardo, vsaj tako je moje osebno videnje. Čeprav ne enega, ne drugega ne vidim kot bodoči šampionski material, vseeno mislim, da mali Japonec je pokazal bistveno več. In tu je treba podariti še nekaj, da Ricciardo naj bi prevzel vajeti ekipe Racing Bulls, ampak sam tega nisem zapazil. Morda ne znam gledati, morda ne vidim dobro. A če naredimo še korak naprej in pridemo v tisti del kvalifikacij, ki je najbolj zanimiv za nas navdušence, torej tja k vrhu. Verjetno marsikdo si ni predstavljal, da bo Max Verstappen padel toliko nazaj. Namreč, videli smo, da je imel težave celo preseči čas tovarniške ekipe Mercedes z Georgeom Russellom, kar pomeni, da RB20 na progi v Monaku še zdaleč ni tako konkurenčen. Slišali smo kar nekaj pritoževanja skozi celoten vikend. Lahko bi dejali, da slabši rezultat Pereza ni toliko odraz samih težav voznika, ampak prej bi lahko dejali, da gre za težave bolida,
Max Verstappen s svojim talentom je nekako nadomestil tisto, kar smo videli slabega pri Perezu. Perez pač nima danega tistega nekaj malega več, kar vidimo pri Nizozemcu. Ampak po drugi strani bi lahko z precejšnjo gotovostjo dejali, da tu Red Bull bo le težko zmagal. Poleg Rasla, ki sem ga že omenil, vidimo, da so tam spredaj, tako pri Ferrariju kot pri McLarenu. Pričakovano je bilo, da bo najboljši čas dosegel Charles Leclerc. Namreč sam si tega želi res močno, poleg tega vsa publika, predvsem domača, je navijala zanj in tudi pri skuderiji Ferrari že končno pričakujejo, da bo Charles Leclerc na domači dirki pokazal, iz kakšnega testa je. Ne smemo pozabiti na dve malenkosti. Prvič, Oscar Piastri ni bil daleč. In kdor sledi mojim prispevkom, je verjetno opazil, da sam Piastrija stavim v sam vrh te prihajajoče generacije voznikov. Namreč, prav tako dober je kot Lando Norris, če ne tudi malce boljši. Potrebuje le izkušnje, ki ga bodo pognale naprej. Ampak na zadnjih dveh kvalifikacijah je bil Piastri, vsaj kar se tiče časa, pred Norrisom. In tu je to pomembno. Kaj pa Carlos Sainz mlajši? Tisti, ki ga nekateri dobesedno zaničujejo, ki so ga odpisali. Za samim Charlesom Leclercem je bil le za 2,5 desetinke, kar je, vsaj po mojem osebnem videnju, opravičljiv zaostanek. Charles Leclerc je fantastičen na kvalifikacijah in ne toliko na dirki. Videli smo že v preteklosti, da je bil Carlos Sainz mlajši običajno bolj učinkovit, ampak tu se lahko zadeve obrnejo čisto drugače. Ne smemo pozabiti, da tudi Lando Norris je tam zdrav. Torej, kaj lahko pričakujemo? Najmanj zanimiv štart, kjer bosta na boljši strani proge oba Ferrarija, na tisti malenko slabši oba McLarena. Ampak tu se gre za prestiž, se gre tudi za neko psihološko prednost, kdo bo prvi izzivalec samega Red Bulla. In lahko se zaostanek za Maxom Verstappenom bistveno zmanjša, ne glede na to, kdo bo zmagovalec. A seveda, prvi favorit je tisti, ki ima najboljšo štartno izhodišče in to je Charles Leclerc. Predvsem od njega bo odvisno, kaj bojo lahko naredili vsi ostali. In to bi se dalo poenostavljeno razložiti tako, da le Charles Leclerc se lahko izogne napaki, ki bo drugim odprla vrata. Namreč, če pogledamo ritem, ki so ga izračunali mnogi strokovnjaki in preveril sem ga tudi sam, lahko vidimo, da Red Bull, McLaren in Ferrari so dokaj skupaj. Na to imamo drugo skupino, kjer vidimo Aston Martin, tovarniško ekipo Mercedes in Racing Bulls, ampak tu bi rad poudaril nekaj. Prav na progi v Monaku ni tako bistveno imeti dober ritem, ampak je bolj bistveno, da si spredaj. Namreč imamo v resnici dve pogojni točki, kjer se da prehitevati. Namreč v vhod kombinacije Sandevo, takoj po koncu štartno-ciljne ravnine in na izhodu iz tunela, ko se prijde tisto zavorno točko Duel Chicane. Drugje težko, še posebej brez zunanje pomoči. In zato tisti, ki bo sposoben svoj bolid postaviti pred svoje nasprotnike, bo verjetno tam tudi ostal, čeprav njegov ritem lahko tudi ne bo idealen, a možne so napake. In govorimo o bližnjih srečanjih z zaščitnimi ograjami in seveda tistimi podpornimi zidovi. A idealna linija je prav tam, zato
predvsem v tisti kombinaciji Antonino G, se lahko zgodi marsikaj. A kot smo razumeli, ritem ni tako pomemben tu v Monaku. Zato bo imela strategija toliko višjo vrednost. In sedaj, verjamem, da je vsakemor izmed nas logično, da v Monaku bomo gledali dirko z enim postankom. Predvsem zato, ker pravila zahtevajo uporabo dveh različnih mešanic. Drugače bi ekipe nekako strmele k temu, da bi odpeljale celotno dirko na enem samem sedmu. In tu, zaradi lastnosti asfalta, bi bilo to v teoriji celo izvedljivo, ampak ni važno. Moje osebno videnje je naslednje. Tista najbolj očitna strategija je ta. Začeti na pneumatiki medium, odpeljati, bodite pozorni, okrog 45 krogov in nato na pneumatiki hard nadaljnjih 33. In marsikdo bo sedaj malce čudno pogledal, zakaj daljši del na pneumatiki medium in ne hard. Ker je tu bistvenega pomena, da voznik po postanku ne pride v gnečo. In zato tisti najboljši bodo, vsaj po mojem videnju, skušali prvi del podaljšati do onemoglosti. Pneumatika medium zna zdržati 45 krogov. Pogledal sem tudi v preteklih izdajah, koliko krogov so približno naredili na mešanici C4. In zadeva je izvedljiva. Videli bomo, koliko je realna. Ampak, ker sem tu dejal, da s pneumatiko hard bi potem odvozili samo 33 krogov, kaj bi dejali, če bi začeli na pneumatiki medium? Prevozili 50 krogov in nato nataknili pneumatiko soft in odpeljali preostalih 28 krogov. Tudi to je strategija, ki zna delovati in na bolidu, ki je uravnotežen, bi lahko bila tudi tista najhitrejša. A obstaja tudi variacija. Namreč začeti na pneumatiki soft in seveda odpeljati približno 30 krogov. Torej imeti postanek na začetku in nato seveda nadaljevati ali na pneumatiki medium 48 krogov ali morda na pneumatiki hard, ukolikor bi tisti edini postanek napravili še malce bolj zgodaj. A gre za alternativo, ki bi si jo lahko privoščil nekdo zadaj. Sam na progi velike nagrade Monaka ne vidim bistvene prednosti predčasnega postanka. Namreč možnost, da se pride v gnečo, je prevelika in ko imaš pred seboj nekoga, ki ti ne pusti prostora, lahko izgubiš tisti 10-15 krogov in vso svežino, ki jo ima nov set pneumatik. A kot običajno, moje napovedi in tiste, ki jih bo izdal Pirelli, bomo nekako poskusili primerjati v krajšem javljanju, ki bo v živo tik pred začetkom same dirke za veliko nagrado, torej ob 14. Tam ste vabljeni, da se mi pridružite in da postavite vaša vprašanja, izrazite vaša mnenja in seveda poveste vse tisto, kar vam leži na duši. A seveda po dirki in računam za 17. uro, ukolikor ne bo prekinitev, ukolikor ne bo preveč rdečih zastav, se dobimo zopet v živo na tistem prispevku, ki bo nekoliko daljši in ki bo služil tudi kot komentar. In tam seveda bo sledila analiza napovedi ter onega, kar so pokazale ekipi na progi, poleg seveda vsega, kar smo mi videli na samem prenosu. A kar se tiče zadnjega briefinga, kot ste razumeli, je to vse. Hvala za vašo pozornost ter nasvidenje.